Radijska kateheza. Dober večer, mir in dobro vsem, ki nas poslušate. Na vrsti je redna sobotna kateheza, letos je vsaka četrta v mesecu posvečena različnim vidikom življenja svetega Frančiška, čigar god smo praznovali 4. oktobra. V studiu se mi je pridružil minorit pater Danilo Holc, z vami pa bom sestra Meta Potočnik. Pater Danilo, dober večer. Mir in dobro. Nocoj bova govorila o dogodku v majhnem kraju Grečo, kjer je močno prišla do izraza ponižnost svetega Frančiška in način, kako jo je on razumel. Najprej se bova dotaknila njegovega obhajanja Božiča v Greču, skozi celotno katehezo pa bova dodala še razmišljanje o ponižnosti Boga. O njej je Frančišek rad kontempliral, se pravi jo zrel, občudoval in o njej razmišljal. Naj pa še povem, da bo današnja kateheza ena v nizu nekakšne trilogije v pripravi na Božič, ki bo pravzaprav že točno čez 2 meseca, torej tudi v novembru in decembru bomo razmišljali o skrivnosti Božiča v Greču skozi 3 različne kreposti. Danes torej o ponižnosti. Prisluhnimo najprej odlomku apostola Pavla iz pisma Filipljanom. Pater Danilo, lepo prosim. Čeprav je bil Jezus Kristus namreč v podobi Boga, se ni ljubosumno oklepal svoje enakosti z Bogom, ampak je sam sebe izpraznil tako, da je prevzel podobo služabnika in postal podoben ljudem. Po zunanjosti je bil kakor človek in je sam sebe ponižal tako, da je postal pokoren vse do smrti, in sicer smrti na križu. Leta 2023 ste praznovali 800-letnica, odkar je sveti Frančišek v Skalni votlini v Greču obhajal Božič. Kot rečeno, bo to že v liturgičnem koledarju čez 2 meseca in današnja kateheza je prvi del nekakšne duhovne trilogije v pripravi na ta praznik. Prav je, da nekoliko obnovimo, kaj se je v Greču takrat pravzaprav zgodilo, da bomo pravilno razumeli ta dogodek. Splošno mnenje je namreč, da je Frančišek v Greču postavil prve jaslice ali pa žive jaslice, ampak to zagotovo ne drži v takšnem smislu, kot mi danes to razumemo. Saj tam ni bilo živih oseb, igralcev, naprimer Marije, Jožefa, deteta, pastirjev in tako naprej. Ampak je šlo za to, da bi Frančišek rad na poseben način praznoval Božič. Zakaj? Srca ljudi so se ohlajale, tisto tradicionalno bogoslužje jih ni več nagovarjalo, ni bilo več v njih žara, zato da bi spodbudil to gorečnost, pa je naročil svojemu prijatelju, plemiču Giovanniju Veliteju, naj v svoji skalni votlini tam v gozdu pripravi najprej oltar, potem pa jasli s senom, naj tja pripelje tudi živega vola in oslička. Edino to je bilo, recimo, od živega, da bi tam obhajal sveto mašo na poseben način. Zato pa je imel tudi posebno dovoljenje papeža Honorija, ki ga je malo predtem obiskal v Rimu, kajti potrdil mu je vodilo. Njegov predhodnik Inocenc je namreč takšne drame, čeprav so bili svete, znotraj bogoslužja zaradi zlorab 16 let predtem prepovedal. Po vsej verjetnosti je šlo, da je liturgični prostor postajal bolj gledališče in je bila maša, to bogoslužje verjetno bolj v ozadju in je verjetno zaradi tega papež tudi reagiral. Tista glavna Frančiškova želja pa je bila povezati Grečo z Betlehemom. Za 3 stvari gre, ki jih hotel Frančišek poudariti oziroma izpostaviti. Evharistični Božič, potem druga stvar je uboštvo in tretja stvar je ponižnost. Lahko bi rekli, kot ste že omenili, da gre za eno trilogijo oziroma 3 temeljne besede. Evharistija, uboštvo, ponižnost. Že prej ste omenili, da v prvi vrsti
Za Frančiška ni bilo pomembno, da bo to postavitev jaslic, ampak gre pravzaprav za živo obhajanje bogoslužja. Kaj je pravzaprav želel občutiti? Središče je bila sveta maša, ki jo je obhajal njegov tajnik, brat Leon. On sam je sodeloval kot diakon, zapel evangelij in tudi ljudi tam nagovoril. In seveda želel je v prvi vrsti narediti to povezavo med jaslimi in oltarjem. In med novorojenim in med Evharistijo. Tako kot je novorojeni ležal v jaslih, tako bi lahko rekli na nek način se rojeva vsak dan Jezus pri sveti maši na oltarju. Čeprav je uporabljal neke vrste, bi lahko rekli, gledališke rekvizite, votlina, jasli, seno, gotovo je bilo tudi petje, potem recimo z baklami so prišli nekaj za oči, je to razumel zgolj kot pomoč pri vključevanju ljudi v tisti sedanji enkratni dogodek Božjega prihoda v srce. Kajti Evharistijo prejmeš takrat, ko je prejmeš, je to enkratni dogodek. In to je tudi omenjeno v prvem opominu, ki ga je Frančišek napisal. Takole pravi: Glejte, vsak dan se poniža prav tako kot takrat, ko je s kraljevskega prestola stopil v telo device. Vsak dan pride k nam v ponižnosti. Vsak dan stopa iz očetovega naročja na oltar v duhovnikove roke. Jaslice se namreč razvijajo kasneje, zato ima veliko zaslug. Kajetan iz Tiene, morda manj pomembno ime, pa vendarle, in pa tridentinski koncil, ki je nekako spodbujal to ljudsko pobožnost postavljanja jaslic v boju zoper protestantizem. In je seveda na tridentinskem koncilu je bil potrjen nov red jezuitov in njim je bilo dano nekako naročilo. Zato je prav paradoksalno, da prvih jaslic v Sloveniji ne postavijo Frančiškovi manjši bratje. Recimo minoriti smo na Ptuju že od 1239, nikjer ni zapisano, da bi mi postavili kakšne jaslice, ampak prav jezuiti jih postavijo tukaj v Ljubljani, v Šentjakobu, 1644. leta. Ja, zelo zanimivo, ne? Kako ste si tukaj pravzaprav prišli blizu, ne? Zanimiva se mi zdi tudi navzočnost živega vola in oslička. Mi pa seveda postavljamo v naše jaslice še marsikaj, ampak zakaj je Frančišek izbral prav njiju? Nam se zdi čisto normalno, da v hlevček postavimo tudi osla in vola, ne? Čeprav novozavezni viri evangeliji ne omenjajo, da bi bila navzoča. Omenjena sta v Psevdo-Matejevem evangeliju, osnovno sporočilo pa je pravzaprav večplastno in nekako alegorično, prispodoba. Predstavljata napetost v tistem prvotnem času med krščanstvom in judovstvom. Sta nekako simbola dveh duš cerkve, ki je takrat nastajala. En izhaja iz judovstva, iz obreze, kajti volj je tista čista žival in predstavlja Jude. Drugi del pa te cerkve pa izhaja iz poganov, in ker je osel nečista žival, je na nek način predstavnik poganov. In sporočilo je zelo lepo. Tako kakor sta ona dva, ki sta tam navzoča pri tem rojstvu, bila tista, ki sta v novorojenem Jezusu prepoznala Boga, Božjega sina, odrešenika, da bi tudi danes še naprej tako eni kot drugi prepoznavali v novorojenem Jezusu Boga. Predvsem pa njega, ki nas zedinja, ki nam prinaša mir, ki nam prinaša odrešenje, iz katerega ni nobeden izključen. Frančišek pa hoče videti v tem obredu
tej maši, v teh gledaliških rekvizitih tudi uboštvo, tako ste omenili, ne revščino, uboštvo. Uboštvo je beseda, kajti za uboštvo se odločiš, revščina pa nekaj, v kar si potisnjena, ne? Gre za svobodno izbiro. Frančišek postavi tja pred oltar jasli s senom in njegova duhovnost je izredno konkretna. Hoče vse videti, se dotakniti, občutiti. In je zato hotel tam s svojimi očmi videti težave, v katerih se je znašlo to novorojeno dete zaradi pomanjkanja. Ampak to Božji sin prav načrtno tudi izbere, da bi človek dojel njegovo ljubezen. Kaj vse je bil pripravljen sprejeti, da bi človeku pokazal to skrajno mejo ljubezni. On, ki je ustvaril svet, pravzaprav ki mu vse pripada, je lastnik vsega, sprejme revščino in se temu odpove. Zato, da bi človeku podaril največje bogastvo, ki ga svet nima. To pomeni samega sebe. Človekovo srce je preveliko, da bi ga moglo izpolniti ali pa napolniti kakršnokoli zemeljsko bogastvo. In pravzaprav uboštvo je tudi temeljna drža, v kateri človek lahko sprejema. Kajti, če je srce polno, potem ne moremo ničesar več sprejeti. Da bi res lahko bili deležni tega Božjega daru in te brezpogojne Božje ljubezni. Ob tem se spomnim, prav zanimiva se mi zdi freska v Greču, v tej votlini, kjer je Frančišek obhajal to božično svetomašo. Na eni strani je prizor, kako brat Leon mašuje in Frančišek pred oltarjem kleči, pred tem jaslem. Na drugi strani pa kako Marija hrani deteta Jezusa na svojih prsih. On, ki hrani vse na svetu, ki je postal naša hrana večnega življenja v Euharistiji, je dovolil, da se hrani na človeških prsih. To se mi zdi tako čudoviti izraz ponižnosti. In Frančišek, ker mu je bilo to tako lepo, to obhajanje, je rekel, če bi imel možnost, da bi vsem vladarjem sveta zapovedal, naj ta dan nasitijo tudi ptice, da bi tudi živali bile na nek način deležne in občutile ta neizmerni Božji dar. Ja, to je Frančišek, kaj ne? Njegovo srce, ki bije za vse. Pater Danilo, ostaja še ponižnost tudi v tem prizoru, ki ste ga zdaj tako plastično opisali. O tej kreposti danes skoraj ne govorimo več, bi rekli v posvetnem smislu beseda, najbrž pa je tudi prav ne razumemo. Ja, danes je ta beseda kar odrinjena, je verjetno izgubila tudi svoj pomen. Frančišku je bila blizu njegovemu razmišljanju, predvsem vidi tukaj Božjo ponižnost. V tistem času je na nek način to, kar je Frančišek naredil, bila to novost, kajti v stoletjih pred njim so bolj poudarjali to Božje kraljevanje, vsemogočnost, Božjo slavo. In Frančišek, bi lahko rekli, v tej teologiji naredi en preobrat. Tomaž Čelanski, bom prebral, predvsem pa je Kristusova ponižnost v človečenju in ljubezen v trpljenju tako zasedla Frančiškov spomin, da je komaj hotel kaj drugega misliti. To si kar težko predstavljamo, ne, da nekoga to tako prevzame. Zelo ga je prevzelo. Zanimiva je tudi še njegova molitev, ki je omenjena v pismu celotnemu redu. Takole pravi: O čudovita visokost in pretresljiva ljubeznivost, o vzvišena ponižnost, o ponižna vzvišenost, da se je Gospod vesoljstva, Bog in Božji sin, tako ponižal, da se zaradi našega zveličanja skrije pod neznatnim koščkom kruha. Zdi se mi prav zanimiv ta prispevek, bi lahko rekli neke vrste z Frančiškovo božično teologijo, ki nam podarja nek nov pogled. Do tedaj so teologi bolj poudarjali predvsem to Kristusovo pot navzgor, k očetu.
ascensus Dei. Sedaj pa prihaja v ospredje bolj to Kristusovo sklanjanje k nam. Descensus Dei. Tukaj smo priča, bi lahko rekli, epohalnemu preobratu v teologiji. Krščanska liturgija se do takrat navdihuje predvsem pri puščavniških in meniških duhovnostih in vidi v nebohodu predvsem pomemben praznik kot nadaljevanje velikonočnega dogodka. Frančišek pa na nek način obrne to logiko in se usmeri v božično skrivnost, kakor je tudi njegov življenjepisec zapisal. Nad vsemi drugimi slovesnostmi je Frančišek z izredno skrbjo obhajal Božič deteta Jezusa in je imenoval praznik vseh praznikov, dan, ko je Bog kot majhen otrok sesal mleko iz človeških prsi. Ja, tukaj vidimo, kako se je Božji sin razlastil svoje slave, da bi človeka napolnil svojim sijajem. Poslušate radijsko katehezo, naš gost pa je pater Danilo Holc. Pater Danilo, pred to ponižnostjo Božjega sina, ki jo Frančišek gleda v jaslih, nam torej ne preostane drugega, kot da tudi posnemamo zgled Jezusa in vstopimo v to dinamiko ponižnosti in skromnosti. Dobro pa je malce premisliti, kako pa naj jo živimo kristjani v vsakdanjem življenju, da bo iz tega, da bomo Jezusovi učenci tudi na zunaj in v srcu. Ja, Frančišek si želi tega, da bi vsi živeli to ponižnost, k temu nas spodbuja tudi v svojem pismu Redu. Takole pravi: Poglejte, bratje, ponižnost Boga in izlijte pred njim svoja srca. Ponižajte se tudi vi, da vas bo povišal. Nič torej od svojega ne pridržite sebi, da vas popolnoma sprejme on, ki se vam vsega daje. V legendi Perugina ali tej enen od spisov, kjer je opisano Frančiškovo življenje, je zapisano, da Frančišek svoj red utemeljil oziroma osnoval na največji ponižnosti. In to je zanimivo, ker Frančišek kot mlad fant je bil izredno žejen te človeške časti, slave, in potem po spreobrnenju pa je nekako bolj bil pripravljen gledati to Božjo slavo. Imel je žejo po tej Božji slavi, ki se je razodevala v Kristusovem obličju. In tukaj bi lahko rekli, je izvor njegove ponižnosti, ta prehod od jaz k ti. Namreč človek ima dve izbiri. Ali bo častil sebe in svoje ime, ali bo pa častil Boga in Božje ime. Gre torej kar za, bi rekli, zahtevno pot odpovedi sebi, svoji volji, to človeku ne gre dobro od rok, kaj ne? To je tako zelo naše. Seveda izredno težko človek to sprejema, sploh mogoče v sodobni kulturi, v sodobnem času, ko je to zanikanje samega sebe razumljeno kot neka slabost. Frančišek nam pa tudi tukaj ponudi nekaj predlogov, nekaj, bi lahko rekli, opominov, napiše opomine. Opomini so namreč neke vrste magna carta Frančiškovih blagorov, ki pravi blagor služabniku, blagor bratu, ki dela to in to. To so neke vrste spodbude za ponižno držo. In prva taka spodbuda je zavest lastne krhkosti. Človek naj bi se torej zavedal svoje majhnosti, svoje grešnosti, svoje nezadostnosti, svoje nepopolnosti. In Frančišek v opominu 23 pravi takole: zvest in razumni služabnik je, kdor se pri vseh svojih žalitvah ne obotavlja kaznovati sam sebe,
v duši s kesanjem na zunaj, s priznanjem in dejavnim zadoščevanjem. Torej, lahko bi rekli, ne zatiska si oči pred človeško pomanjkljivostjo, nepopolnostjo. Tako, to se pravi, je ponižnost nekakšna, v tem primeru, resnicoljubnost do sebe, ko sebe vidiš tako, kot si in se ne lažeš samemu sebi. V pravi luči. Drugi takšna spodbuda je, ko pravi, naj bi poslušali tudi opomine, če nas nekdo, na primer, opomni. In pravi, blagor služabniku, ki vedno stoji pod šibo opominjanja. Namreč opominjanje, če ga prav razumemo, nam lahko pomaga krasti. In na nek način Frančišek pravi, da bi si vsi morali želeti opominjanja. Mogoče se celo, to se sliši danes paradoksalno, se nekomu zahvaliti. Hvala, da si me opomnil, ker mi pravzaprav želiš dobro. Ampak kaj se pa pri nas zgodi? To razumemo kot mogoče nekaj negativnega in odgovorimo z protinapadom, a ne, ponavadi. Ja, se čutimo ogrožene in dejansko nam potem to ni v korist pri osebni rasti, kot ste rekli, kaj ne. Ponižnost je tudi torej v učljivosti, da smo sposobni sprejeti to, kar nam Bog sporoča ali podarja po bratih in sestrah, in v tem je tudi poslušnost, ki je povezana s ponižnostjo. Tudi to je krepost, ki jo težko osvojimo, da bi jo živeli. Tako je, ja. No, naslednja stvar, ki pa bi jo želel omeniti, pa je, da ta zavest, da vse, kar smo in kar imamo, da je to Božji dar. Da se torej ne povzdigujemo, kadar nam Bog nekaj daje, kadar Bog po nas nekaj dobrega stori. Ponavadi je v nas ta ošabnost, da se ponašamo, kaj smo naredili, kar smo dosegli. In pravzaprav Frančišek pravi, da človek v svoji naravi, svoji šibkosti nasprotuje dobremu in težko naredi kaj dobrega. In vse, kar je dobrega v nas, se moramo zavedati, da je Bog storil po nas. In takole pravi v 12. opominu. Ali ima Božji služabnik Gospodovega duha, je mogoče spoznati potemle, če se ne povzdiguje, ko Bog po njem izvršuje kaj dobrega. Gre torej za to, da priznam ta primat Bogu, dam njemu prednost, a ne? Kakor pravi Pavel, pa tudi Frančišek za njim ponovi, da se ne bo hvalil z ničemer, a ne? Raje se bo hvalil s križem našega Gospoda Jezusa Kristusa. Na nekem drugem mestu pa Frančišek celo takole pravi približno, kaj se hvališ, ne? Vse je Božji dar. Edino, s čem naj se človek hvali oziroma s čem se lahko pohvali, so njegovi grehi. Ampak vemo, z grehi se človek ravno ne hvali. Zato v 17. opominu tudi napiše blagor tistemu služabniku, ki se zaradi dobrega, ki ga Bog izreče in stori po njem, ne ponaša, bolj kakor zaradi dobrega, ki ga Bog izreče in stori po kom drugem. Se pravi, naj bi se veselili svojega dobrega, kakor se ob tem morda včasih ponašamo, ampak tudi dobrega v bližnjem in ga pohvalite. Tako, in to dobro dene nam in drugemu. Tu nas seveda tudi spodbuja sveti Pavel, ki mislim, da v pismu Korinčanom pravi, kaj pa imaš, česar ne bi prejel. Ne? Ja. Zanimivo, Frančišek še tukaj dodaja eno stvar, ko pravi, da če bi človek bil tako sposoben, tako, da bi hude duhove izganjal, kar je nekaj lepega, plemenitega, bi bilo to proti njemu, če bi se seveda s tem ponašal. Duhovni pisatelji nekje tudi trdijo, da je pravzaprav najhujša ošabnost, duhovna ošabnost, ki se je težko izognejo tudi najbolj duhovni ljudje. A ne? Pravi Frančišek, ta duh mesenosti nas vedno znova nekako sili in nas uvaja v to, da
da razmišljamo posvetno, da bi to, kar smo storili, kazali drugim, da bi razkazovali se na zunaj. Potem pa je tukaj še ena spodbuda. Frančišek pravi, da je fajn imeti tudi zavest, da človek toliko velja, kolikor velja pred Bogom in nič več. Se pravi, da se ne primerjamo z drugimi enostavno, da bi se imeli zaradi česa, kar Bog stori po nas, za boljše od drugih, ne? Bi mogoče celo se lahko zgodilo, da bi druge zaradi tega prezirali, ne? In ponižnost vidi Frančišek kot neke vrste zdravilo ali orožje proti samočeščenju, kajti človeška narava, vemo, je nagnjena k temu, da bi želela imeti priznanje strani drugih, da bi nas drugi spoštovali, o nas dobro mislili, dobro govorili. In tukaj torej ta past, da bi bolj postavljali v središče samega sebe. Lahko to danes verjetno vidimo tudi, koliko nam ustrezajo všečki na našem Facebook profilu, recimo, ali nas to povzdigne, ali če nekdo da gor kakšen negativen emotikon in potem smo lahko že malce slabše volje. Tukaj lahko kar preprost primer, kjer vidimo, ali smo se osvobodili samega sebe. Pater Danilo Holc, kaj pa žalitve in ponižnost? Ja, ravno kar ste omenili, včasih nam kdo verjetno ne ploska, ne da najboljšega mnenja pod našo objavo, pa smo lahko hitro razočarani, užaljeni. Zanimivo, da Frančišek tudi v tej užaljenosti ne vidi ponižnosti. Pravi namreč, da je za ponižnega človeka pomembno, da sprejme tudi žalitve. Pravi, so nekateri ljudje, ki se mnogo postijo, molijo, obhajajo sveta opravila, ampak so takoj užaljeni zaradi ene besede in se pohujšujejo na tem, če nekdo to izreče. Ker se čutijo, da jim je bilo nekaj morda odvzeto, morda tisto dobro ime. In ponižnost pravzaprav pomeni, če smo resnično ponižni, sprejetje tudi tega. In spomnimo se lahko ob tem papeža Frančiška in tudi kakšnih modrih mož in žena v preteklosti, da do ponižnosti brez ponižanj pač ne moremo priti, ne? Res je. Potem pa je tukaj še ena stvar, ki jo Frančišek omenja kot orožje proti napuhu. Pravi, da se izogibamo zavisti. V človeku je zelo močna ta zavist, o njej že beremo v začetnih straneh Svetega pisma. Kadar bi recimo zavidali bratu ali sestri, če je Bog po njej kaj dobrega storil. Zanimivo, Frančišek tukaj uporablja eno zelo, zelo močno besedo. Pravi, da bi lahko šlo celo za bogokletje. Kajti s to držo na nek način zavidaš samemu Bogu, ki želi po tej tvoji sestri, po tem tvojem bratu narediti nekaj dobrega. Se pravi, uviram Boga, da bi naredil kaj dobrega. In ker mislim, da samo meni pripada, da lahko naredim kaj dobrega, meni pripada dobro ime. In predlaga v tem primeru molitev zahvale. Da se zahvalim za vse tisto, kar je Bog storil tudi po mojem bližnjem, po moji sestri, po mojem bratu. To bi bilo tisto zdravilo, ne. Pa morda to, kar nam mogoče težko gre od rok, da se veselimo uspeha tega drugega, kot bi se veselili na primer svojega, ne, z enako mero. Tako da bi namesto zavisti bilo v teh uspehih navzoče veselje, da je tukaj pravzaprav neka tekmovalnost brezpredmetna. In na tak način si pravzaprav povečamo veselje, če se veselimo še zaradi drugega, ne? Pa bi bili lahko pravzaprav veliko časa v veselju, ker ljudem marsikaj uspe okrog nas, ne? To je zelo dober predlog. Odvisno, kakšne oči imamo, vedno lahko vidimo v bližnjem dobro ali slabo. Tako.
Pater Holc, zdaj pa o ponižnosti iz druge plati, ki jo bi lahko opisali kot nezdravo ali pa takšno, ki pravzaprav na poti k Bogu nič nam ne koristi. Ne? Na zunaj se lahko kaže, kot da je zaigrana, včasih so nam rekli puklasta ponižnost, taka, ki se dela, da je to, pa v resnici ni, ali pa da se nekdo daje v nič, se ne ceni. Tega ni tako malo med nami in lahko vodi tudi v kakšne, bi rekla, motnje psihološke, ne samo pomilovanje ali neko tudi depresivno stanje, če imaš sebe za slabega in druge za vse boljše, ampak v nekem ne tem božjem, notranji ne božji drži. Tukaj je potrebno imeti eno zdravo držo do sebe, ne da se človek izniči, da se ima za nevrednega, za nesposobnega, nezmožnega, ampak da tudi zna priznati te stvari, ki jih ima. Ampak pomembno je zdaj, kakšen pogled imam na to. Ne? Kaj je pravzaprav ponižnost? Ne? Ponižnost je postati majhen z enim namenom, da bi iz nas prišla ljubezen, da bi služili, da bi povzdignili druge. Tukaj imamo lep primer v Jezusu Kristusu. On, ki je bil v Božji podobi, smo rekli, se je osvobodil vsega, se je ponižal, sprejel podobo hlapca. Kaj dela hlapec? Hlapec služi. Jezus sprejme to držo, da bi nas odrešil, da bi služil človeku. In teologi pravijo, da je resnično ponižen je lahko samo Bog, kajti on se ne more več povzdigniti iznad samega sebe. In Jezus pravi, učite se od mene, ki sem krotak in iz srca ponižen. Edino pri Jezusu se lahko učimo te ponižnosti. Tudi ti dve simbolični stvari nam govorita o Jezusovi ponižnosti, to sta že omenjeno učlovečenje, da se stopi iz Božjega prestola na zemljo, drugič pa se je to zgodilo pri zadnji večerji, ko kot Bog in človek se še bolj poniža, da postane za nas Evharistija, kruh večnega življenja, Božja hrana za človeka. In torej, če se vrnem, legitimno, dobro je prednačiti, dobro je, da človek izkoristi svoje darove, da ne reče, jaz pa nimam nobenega daru, nisem za nič, ampak da tega ne delamo na račun drugih, da bi se povzdigovali na druge, da bi jih na primer zasužnili ali pa nekaj podobnega. Legitimno je torej se nekako uporabljati te svoje darove. In s tem, ko povzdignem drugega, povzdignem tudi samega sebe. To se mi zdi, tukaj ni poraženca, to se mi zdi zelo pomembno. Da drugim pomagamo krasti, kajti če drugega dvignem, če drugemu pomagamo krasti, potem tudi sami rastemo, duhovno rastemo. Tukaj ni samo eden, ki zmaguje. Bi lahko rekli, angleško rečejo, tista win-win kombinacija. Zmagujeva oba, še posebej, kadar sva solidarna drug z drugim, kadar ne tekmujeva, da bi premagala drug drugega. In to je pravzaprav tista najlepša, najbolj plemenita pot, ki je vredna človeške osebe. Ponižnost je po vsem tem, kar ste zdaj povedali, zelo pomembna lastnost duhovnega življenja, ker je antipod napuhu, ki je prvi greh. Tako, ta greh je omenjen že v prvih straneh Svetega pisma. Duhovni pisatelji pravijo, da je pravzaprav oče vseh grehov, temeljni greh. Na misel mi prihaja stavek meniha Silvana, ki takole pravi: človek lahko ima vse kreposti, če pa nima ponižnosti, pa nima nobene. Ali ni to čudno? Namreč kaj? Ko človek ima te kreposti, je nevarnost, da si jih pripiše sebi. In to je takoj vstopi not napuh. In pravzaprav izničiš vse to,
Zato, če nimaš ponižnosti, pravzaprav nimaš nobene. Kar trda je ta beseda, ne? Tudi za vsakega od nas, za izpraševanje naše vesti. In je težko biti podoben Janezu Krstniku, če se spomnimo tistega, on mora rasti, jaz pa se manjšati. In tukaj bi še opozoril na eno stvar, moramo biti zelo pozorni, da ne poskušamo biti ponižni sami. Zakaj? Noben človek tega, kot sem dejal, ni sposoben narediti sam. Ampak tukaj nam prihaja vedno v pomoč Sveti Duh, kateremu se priporočamo. Kajti vse tisto, kar storimo, ta askeza, to naprezanje, to delovanje v smeri, da bi bili ponižni, lahko postane napuh. In lahko pademo v to past. Past, ki jo včasih nekako opazimo tudi pri kakšnih drugih religijah, to je past samoodrešenja, da se bo človek sam odrešil, sam izkopal iz tega greha. Sami torej ne zmoremo. V Janezovem evangeliju, v 15. poglavju, je celo zapisano, kako pravi Jezus, brez mene ne morete ničesar storiti. Ne reče, brez mene lahko malo storite, ampak pravi ničesar, če bi se res zavedali te besede, da res brez njega ne moremo ničesar storiti. Ne? In potem dodaja tudi to priliko o vinski trti, ne? Da je on trta in mi mladike. Po njegovem soku, po njegovi milosti lahko torej človek raste v krepostih, še posebej v kreposti ponižnosti. Da, na nek način bi lahko rekli, sebi človek izčisti, prečisti to človeško ošabnost. Pater Danilo, zdaj pa še sporočilo za konec našim poslušalkam, poslušalcem, ker kateheza se bo kmalu končala, vse to bogatstvo, da skleneva še z nekaj mislimi. Vrnil bi se kar k našemu greču in bi dejal, da Frančiško obhajanje Božiča ni neka romantika, kot jo mi morda doživljamo, ko sami doživljamo in praznujemo Božič, ampak to praznovanje naj bi obrodilo tudi neke sadove. In na misel mi prihaja prizor, ko življenjepisci pravijo, da je ta plemič Giovanni Velite med mašo imel videnje, da je videl v Frančiškovih rokah živo Božje dete, da je oživelo, kakor na primer oživi v duhovnikovih rokah hostija. In eno sporočilo, zelo pomembno se mi zdi, da ne oživljamo teh figur. Zdaj, mi radi naredimo kakšne jaslice, kjer se vse premika, rečemo, da je bolj pestro, da je bolj živo, da ne oživljamo teh božičnih figur, ampak da poskrbimo, da bo oživelo naše srce. Da bi šlo za eno takšno živo obhajanje. Ne? Kot sem dejal, Frančišek ni delal drame. Hotel je vključiti vse navzoče, da bi bili del tega bogoslužja, del tega dogajanja. Ni šlo za neko predstavo. Ne? In čeprav je on uporabljal te, kot smo že rekli, gledališke elemente, rekvizite, votlino, bakle, jasli, seno, petje tudi, ampak to je torej imel vse kot pomoč, da bi ljudi vključil v to odrešensko skrivnost, ki se pri vsaki sveti maši dogaja in je enkratna in je neponovljiva. Ne? To dramatiko popularnih živih jaslic, ki je bolj, bi lahko rekli, spektakularni dogodek in ga je mogoče vedno scensko ponavljati, vsako leto lahko ponovimo. Ljudje se naučijo svoje vloge in lahko to igro ponovimo. Ne? Ampak doživeti nekaj, kar se ne da ponoviti. Ne? Vemo, da spektakl ali pa soj reflektorjev velikokrat polni oči in prazni srce. Ne gre torej pri Frančišku za uprizarjanje neke drame, ampak da bi se človek zavedal dramatičnosti
tega božjega prihoda na svet, božjega sestopa na svet. In je torej vsako leto edinstvena priložnost, neponovljiva, da se temu detetu približamo na neponovljiv način. Tako, da je to praznovanje božiča božji dotik. Lahko bi rekli, ko človekovo srce postane najlepša monštranca na svetu. Tako da preprosto živi v tej veri in se temu otroku, ki je Evharistija, približamo z ubogim, uboštvo, in ponižnim srcem otroka. Hvala, pater Danilo Holc, za to, da ste nam približali votlino, grečo, ponižnost, uboštvo, tisto pravo ponižnost, ki nam pomaga v duhovnem življenju, da postajamo bolj božji in bolj človeški. Vam, dragi poslušalci in poslušalke, hvala za poslušanje, za sodelovanje. Če si želite katehezo slišati še enkrat ali ste jo slišali samo na pol, jo najdete v našem podcastu Radijska kateheza ali na naši spletni strani Radio Ognjišče v Zavihku Audio arhiv. Od vas se poslavljam, sestra Meta Potočnik. Povem pa še, da bo v novembru na vrsti drugi del te, bi rekli, grečo trilogije, sicer uboštvo pripravil bo kapucin brat Primož Kovač. Vabljeni tudi takrat k poslušanju, nocoj pa vse dobro. Z Bogom, pater Danilo Holc. Hvala lepa, da sem smel biti vaš gost in lep pozdrav. Vse dobro in nasvidenje, lahko noč. Radijska kateheza.